Živjo in lepo pozdravljeni v ponedeljkovem angelskem navdihu. Sem Manca Razboršek, transformacijska mentorica in life coach, tistim, ki želijo na novo najdeti sebe, ženskam, ki želijo aktivirati svojo žensko esenco, ki želijo uživati v življenju in navdihovati druge skozi svoj zgled, skozi to, da se nekaj da. In za ta teden sem razmišljala, o čem naj spregovorim, kaj je tisto, kar je čas, da se prečisti tudi na kolektivnem nivoju. In tisto, kar mi je prišlo v zavest, je bilo čustvo zavisti. Zavist, ki nastane, ko gledamo nekoga, kjer bi mi želeli biti, pa zaradi takih in drugačnih razlogov nismo. Se vemo, ko ima nekdo, ne vem, Slovenci imamo zelo radi zavist, ne, in ko ima sosed nov avto, moramo mi tudi takoj ali povedati, kaj je narobe s tem avtom, ali povedati, da je prišel na en tak čuden način do njega, ali da se presrava nekako, ga moramo dati v nič, samo zato, ker v resnici bi si tudi mi želeli nov avto. Ali pa to sposobnost, da bi si lahko kupili nekaj, kar ima nekdo drug, ali pa da bi bili na neki poziciji, kjer je nekdo. In takrat se pojavi to čustvo zavisti, ki pa ga lahko transformirate, na način, ok, to je nekaj, kar bi si tudi jaz želel ali pa želela. Kaj lahko naredim, katere korake lahko zavzamem, da bom tudi jaz prišla do tja? Oziroma, kaj bi meni pomenilo, če bi bil tam, če bi imela tisto stvar ali pa tisto pozicijo ali pa tisto obilje, karkoli že. Da se ujamete, kje ste zavistni in da tam pogledate, kako lahko ta občutek zavisti transformirate in sami sebe izstrelite v tisto smer. Zavist vam na nek način pokaže, kje so pa vaše želje. In dajte te želje pogledati, dajte pogledati, kaj bi vam takšna uresničitev takšne želje prinesla in pa kaj lahko naredite, da do tja pridete. Tako da to je z moje strani, da pa pogledamo še, kaj angeli pravijo za teden, ki je pred nami, kako nas bojo tokrat navdihnili, s čim nas bojo energetsko napolnili in podprli. In prva karta je enost in nadangel Sandalfon. Se pravi, gre za neka uveljavljena stališča ali metode, gre za neke duhovne ureditve, se pravi, na nek način to, o čemer sem prej govorila, če želite nekam priti, če želite nekdo biti ali pa če želite nekaj razvijati, dajte se povezovati s tistimi, ki enako mislijo, ki enako počnejo, ki imajo, ki so že tam, kamor bi želeli priti. In na ta način se priklopite na njihovo frekvenco. In tisto, kar nadangel Sandalfon v tem tednu govori, da začnite razmišljati na nek nov način. Naučite se nekaj novega, postavite nekaj novega, ne gledati, kaj vse se ne da, ampak začnite iskati rešitve, kako do tega priti. In če to pomeni jeti nazaj na neko izobraževanje ali pa v šolo ali pa se naučiti nekaj novega, pač to pomeni, sledite temu. Ne? Naslednja karta v tem tednu oziroma energija, ki nas bo podpirala, je razbremenitev in nadangel Azrael. Številka 13, ki govori o koncu obdobja oziroma zaključku nekega stanja, hkrati pa govori o duhovni preobrazbi. Se pravi, tisto, kar želite narediti, kar želite preobraziti, je v bistvu pomembno, da veste, da želite preobraziti in da se začnete premikati v to smer. Ne samo, da o tem razmišljate, ampak da se začnete premikati. In s tem, ko se začnete premikati v novo smer, morate spustiti stare načine razmišljanja, stare vzorce razmišljanja, stara prepričanja, tisto, kar vam ne služi več. Tako da in Sandalfon in Azrael v tem tednu vas bosta zelo podprla povsod tam, ker boste želeli nekaj spremeniti, ker boste želeli nekaj čist na novo postavljati. Tudi imeli smo ravno, se pravi nedelja, včeraj je bila polna luna v ovnu in to so vedno neki novi začetki, neko novo prebujenje, tista začetna energija. Ne?
In še tretja karta, visoka svečenica in nadangel Haniel, kar pomeni, da trije nadangeli, to pa ne vem, če se je že zgodilo, odkar delam navdihe, Haniel pa pravi, da poslušajte svoj navdih, bodite potrpežljivi in da razmislite, preden se odzovete. Se pravi, to je pa tist, da nehate reagirati na stvari, se pravi, da, a veste, to je tisto, ki en dvigne roko, pa takole naredi avtomatsko, se reagira in da se začnete odzivati. To pa pomeni, da si vzamete energetsko čas, zato da razmislite o tem, kako boste reagirali. Pa če je to neka priložnost, ki pride, če je to karkoli, kar vam pride nasproti, da si vzamete tist čas za vdih in izdih, da si dovolite reči, a lahko o tem malo razmislim, a si lahko vzamem čas za razmislek in da šele potem to naredite. Se pravi, res močne energije v tem tednu, se pravi nadangel Sandalfon, Azrael in pa Haniel, ki vas bojo podpirale v tem, da začnete nekaj na novo ali pa v neko novo smer. Tok za ta teden, mi pa se vidimo spet v ponedeljek, naj vam bo teden čudovit, uživajte v tej nadangelski družbi in razprite svoja krila, da poletite v nove smeri. Lepo se imejte. Čau, čau.